oddaja Radioaktivno. Vsak torek med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Živjo, moje ime je Samantha Maja in vi poslušate Radioaktivno. Mesečina sije name, lahkotno kot pero. Vem, da upanje umira zadnje, dokler je nad mano nebo. Vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, veslajo čez obroč, skozi horizont, kjer je njihov dom, velik kakor dor. In tam igrajo mi lire, božajo mi lice, ker vračam se domov. Pa se po oblaku plišem, sama kot nekoč. Se zvezdami takoj povežem in razsvetlim to noč. Vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, veslajo čez obroč, skozi horizont, kjer je njihov dom, velik kakor dor. In tam igrajo mi lire, božajo mi lice, ker vračam se domov. Skozi horizont, kjer je njihov dom. Vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, vračam se domov. Samantha Maja se je na 44. festivalu Melodije Morja in sonca predstavila skladbo Horizont. Pesem je nežno, a pomembno sporočilo o vračanju, o sebi ter razumevanju lastnega notranjega sveta. Tega bomo razkrivali tudi v današnji oddaji. Kokosi, Excobalter, Olga, Ljubo in Drago. Medtem še nekaj sveže glasbe. Tatjana Mihelj, ki se vrača z novo čustveno in mogočno orkestralno skladbo Senca. Ta poslušalca popelje svet brezčasne lepote, svetlobe in notranje svobode. Tokrat se Tatjana izraža v prepletanju dveh jezikov, slovenščine in italijanščine.
za njim je želel višine, da bi letel, zapustil spomine, zdaj je tam le sled njegovih zbeganih besed. Naj ne bo mi senca zastre, da mi krila sonce ne zažge v višavah, non voglio volare senza te, solo sotto il sole, nella mia fantasia ti ascupa e poletiva, ma senza te dobre žarki brani me. Ko iskal je tisto nižno roko, je sigel njimi previsoko, skoraj je omagal in zaspal, ko vendar se odlepil je od tam. Naj ne bo mi senca zastre, da mi krila sonce ne zažge v višavah, non voglio volare senza te, solo sotto il sole, nella mia fantasia ti ascupa e poletiva, ma senza te dobre žarki brani me. Daleč nad obzorjem, tam nad sinim morjem, je razprl še zadnjič krila pod svodom neba. O perché sfidavi i caro il sole, vsaj za trenutek letel si v objemu sveta. Naj ne bo mu senca zastre, naj mu krila sonce ne zažge, voleva solo volare con te, sotto il sole, nella sua fantasia ti ascupa e poletita, ma senza te dobre žarki brani me. Senza te zastre. Sem Boštjan Pertinač in poslušate oddajo Radioaktivno. Kot roža cveti se dela že dan, šiška se zbuja, moram drugam. Pesem me vleče nazaj tja na Kras, kliče me sonce in kliče me vas. Pridi kdaj mila, odpeljem te v Trst, na kavo gin tonik, 4-5 vrst. O tebi pišem pisma in pesmi, daj pa mal se zresni. Med nama je nekaj več kot le beseda. Ljubiva se tiho, se dela že dan, Kras se prebuja, odhajaš drugam. Pesem te vleče v belo Ljubljano, vrveš mesta v tvojo trdnjavo. Pridi kdaj mila, odpeljem te v Trst, na kavo gin tonik, 4-5 vrst. O tebi pišem pisma in pesmi, daj pa mal se zresni. Med nama je nekaj več kot le beseda. O tebi pišem pisma in pesmi, lepo pa mal se zresni. Med nama je nekaj več
beseda. Kot roža cveti se, dela že dan, kras se prebuja, nisem več sam. Pesem prinesla te v moje naročje, sonce usliši vse moje prošnje. Pridi kdaj mila, odpeljem te v test, na kavo gin tonik, 4-5 vrst. Tebi pišem pisma in pesmi, lepo pa mar se zresni. Med nama je nekaj več kot le beseda. O tebi pišem pisma in pesmi, lepo pa mar se zresni. Med nama je nekaj več kot le beseda. Boštjan Pertinač predstavlja novo avtorsko skladbo naslovljeno Več kot beseda. Pesem je zasnovana kot nostalgičen spomin na nekdanji ljubezen, ki še vedno živi v drobnih vsakdanjih stvareh. Ostajamo na melodijah morja in sonca, saj bo Malo z nami. Darek Avrič, ki je skladbo Kristalno jasno postal velik zmagovalec 44. festivala Melodije morja in sonca. Po zmagi je povedal: Kot prvo naj rečem, da sem nadvse vesel in ponosen, da sem zmagal na 44. festivalu Melodije morja in sonca. Res tega se nisem pričakoval, niti v sanjah. Vedel sem, da imam dober komad, je pa res, da ta komad ni tipično MMS-ovski in zato sem sploh še toliko bolj vesel in kaj ne rečem. Komaj čakam, da se začnejo stvari odvijati naprej v tem trenutku, ko delam, bom rekel, neko novo kariero in komaj čakam, da se slišimo nekje na koncertih in kaj ne rečem. Fantastično! O skladbi Kristalno jasno pa je še dodal: Kristalno jasno je moj najnovejši komad, s katerim sem se predstavil na letošnjih Melodijah morja in sonca. Vesel sem, da je komad lepo sprejet in upam, da se bo velikokrat zavrtel tudi na vaši radijski postaji. Komad je nastajal kar nekaj časa, ko sem dobil besedilo, ki ga mi je poslal kolega Tilen Majerič, mi je bilo takoj všeč in seveda sem ga jaz pa malo prefriziral, ker ne morem brez tega, tako da je sedlo to v glasbo, ki sem jo imel v glavi že prej in evo, končni produkt je tole in seveda upam, da vam bo všeč. No, moram pa reči, da za komad Kristalno jasno sem tudi že posnel video spot, ki je seveda že viden na YouTubeu. V goste oziroma glavno vlogo v videu je odigral moj stari prijatelj Matjaž Javšnik, ki mislim, da je bil idealna izbira za ta video in mislim, da bo to kar ena zabavna stvar, zato vabljeni k ogledu in vse vam bo kristalno jasno. Živijo, jaz sem Darek Avrič in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Odnesla si jo mare mizo radiator, 100 romanov in moj žepni kalkulator. A nisi vzela mojih rim, teh ne dam, ti rojevam in ubijam sam. Odnesla travo mi, netin časopis, karo pulover, zadnje jajce kis. A nisi vzela mojih rim, teh ne dam, ti rojevam in ubijam sam. Ko se zbudim, postane mi kristalno jasno, ljubav mi večna je tukaj le začasno. Jaz pa zate sem nabiral zvezde z neba. A neko jutro padel sem na realna tla. Odnesla si šampon, objeme, upanje, skupne spomine in čarobna jutra vdoje. A nisi vzela mojih rim, teh ne dam, ti rojevam in ubijam sam. Ko se zbudim, postane mi kristalno jasno, ljubav ni večna, je tukaj le začasno.
Mi smo Regan in poslušate Radioaktivno. Včasih pomešikneš in vse se spremeni. En vdih in kar naenkrat zraka ni. Časi se obrnejo, poletje prelevi se v najbolj mrzlo zimo mojih dni. In prosim tele, ne govori, kakšne so bile stvari. Preden zrasli so zidovi, razdelili so strani. In ni je srečne zvezde, ki lahko rešila bi ta brezub neskončni, ki sva jaz in ti. Včasih se vprašam, če je vse bilo zaman, ker dovolj-krat so vsi odšli že stran. Pride klima in oseka, jaz se skoraj utopim, vedno ista dobra, tu drži v zrak lovim. Kot zmaja Oriona, moja duša tam leži. Od avgusta v tvojih prstih vedno upanje drži. Vsake so vročične sanje, da na prsih ti ležim. Da morda nikdaj zgodi se jaz in ti. In ne maram, da me kličeš, ne mi hodit pred oči. Ne spominjaj me na sebe, ki ob meni večkrat ni. Jaz se upam, da si srečen, kot ob meni nisi bil. In da nikdar več ne pišem teh reči. Vedno si govoril, da ne moreš me zgubit, da me rad imaš in vedno me zadane do kosti. Da si ostal in šel kar brez besed, kričala rada bi. Ne razumem, kam je šel to jaz in ti. Ne razumem, kam je šel to jaz in ti. Skupina Regen je na letošnjem festivalu Melodije More in Sonca predstavila nov singel Jaz in ti. Poleg posebnega priznanja MMS Bodočnost so prejeli tudi nagrado Danila Kocijančiča za najobetavnejšega avtorja oziroma izvajalca. Malu Idru. Jaz in Irena in Koko Sen. Glasbeni gost. Koko si, Boris, zdravo. Živijo, pozdravi in iz gozda Martuljek, kjer ležim na travi in se vam lepo uživam v tem pogovoru. Ampak tam očitno ne pobiraš kokosov. Ne, točno z Ireno sem tukaj protagonistko našega novega komada. V bistvu so šla na izlet 3-dnevni na dopust, kjer so nekako hotela zakrpati najne spore, ki so se načele v samem videospotu. Tam je videti, da je bilo zelo hudo. Ja, ne, absolutno so se stepla, kot se pogosto na košarkarskem igrišču. Naj ego tako mene kot od Irene je pač velik in ko se te dva egota začneta krešati med sabo, iskre pač pokajo. Koš sicer malo manj, ampak je pa veliko nasiljeno. Tehničnih napak je mnogo več kot zadetih košov in
to je pač ta odnos, ki se zgodi. No. So se že vse rane zacelile? Jih še ližava, jih še celiva, ampak počasno vseeno. Najbolj pomembno je pa, da so se zacelile srčne rane, ker so imela potem eno dolgo debato, no. Potem, da mora mogoče konflikte reševati na bolj miren način, ne na tako agresivno nasiljen. Tako da te so najbolj pomembne, da se zacelijo. Tako je, ko zmagajo lirski subjekti in nekako se. Točno tako. Ja, ko zmagajo lirski subjekti, je razočaranje naprej veliko, potem pa v bistvu ugotoviš, da je bilo to napisano že v nekih, oziroma predvideno že v nekih prerogbah, samo prerogbah, ki so obstajale že prej in v bistvu ugotoviš, da je prav, da kdaj tudi lirski subjekti zmagajo. Ni vedno da vedno koliko si zmagajo, koliko si mora kdaj tudi izgubiti. Ampak v skladbi Jaz in Irena pa je kar nekaj lirike. Absolutno, kar nekaj lirike. Mi smo, kot veš, veliki fani dolgih besedil, predolgih mogoče bi kdo rekel, mi bi rekel ne. Radi imamo pač to zgodbenost, pa to, da se nekako povemo neko tako konkretno zgodbo s čim bolj zanimivim dramskim trikotnikom. Da niso samo neke puklice ali pa neke naravne metafore, ampak da je pač res neka proper zgodba. Potem je to osebno izpovedna skladba? Absolutno je osebno izpovedna, vsi liki so resnični. Irena je rekla sam, da ne smem nikoli povedati njenega priimka, tako da ga ne bom, ampak to je pač moja cimra, živeva skupaj pod isto streho in sva prijatelja, ki sta se pač zaobljubila zaradi tega, ker se imata ekstremno rada v vseh pogledih, razen v romantičnem in seksualnem, da pač se boste po 40 poročila, če ne boste z nobenim drugim človekom našla skupne poti. In to se mi zdi v bistvu taka čudovita praksa, ne, da če imaš nekoga, ki ga imaš zelo rad v vseh pogledih, razen pač v seksualno-romantičnem, da pač rečeš, obstaja vedno opcija, da po 40 se znajdeva, da bova pač sama. Tako da devam majde z se pač zmeniti, da če se to zgodi, da pač skupaj preživiva, kot neke vrste dva cimra v domu za upokojence, recimo, ne, ki pač imata dobro kemijo in je vedno boljše biti dobrim prijateljem, kot pa sam. Ne. Koliko let še torej manjka do poroke? Še 15 let zame in še, v bistvu 15 let, zato ker sem jaz 25, Irena je 26, tako da ona bo prej dopolnila četrto milenijo, jaz pa potem še pol leta imel šanse, da mi uspe in če mi ne uspe, potem čez 15 let dahneva v usodni dah. Je pa skladba Jaz in Irena tudi ogrevanje pred tretjim albumom, ki ga pripravljate, kako daleč ste? Pa veš, kako je s tem, ne? Težko ti rečem, ker po eni strani se zdi ekstremno blizu, po drugi strani se zdi prekleto daleč in imam občutek, da nas v resnici ravno ta stres in te roki na nek način zelo lepo motivirajo in tudi inspirirajo. Tako da komadi, ki se rojevajo na naravnih pojavih in ki pač jih zdaj finiširamo, so fenomenalni, so nadgradnja čustvenega vrtiljaka in so pač spet en zelo raznovrsten nabor čustev, zgodb, žanrov. In res komaj čakamo, da lahko te komade in predstavimo in potem tudi igramo v živo, ker res verjamemo v njih. Je pa tako, da pač smo nekje na, če bi mogli oceniti zdaj na 75% je plata končana. Do oktobra in nastopa v Cvetličarni pa bo. To pa, more biti, absolutno, in tudi bo. Do takrat pa verjetno dobimo na radijske valove še kakšen plot? Absolutno. Plan je izdati, prihaja še en single pred naravnimi pojavi, mogoče celo dva. Zdaj smo, lahko tudi opazuješ neko pot, ne. Ljubezenove ni prvi letošnji single, je imel še čustveni vrtiljak, nekak auro okoli sebe, se pravi nek break-up komad, ki je govoril o nekem zaključku nekega obdobja, potem Jaz in Irena je zelo nek jasen premik v to, da si okej s tem, da tudi če se nič lepega ne zgodi več, da pač si okej s tem, dokler si sam svoj človek in se imaš fino. In zdaj potem mogoče naslednji komad pa že napoveduje neko novo višjo ljubezen in potem nek premik k temu, da si pa ne želimo biti ta band, ki bi z vsako plato pač mogel pisati break-up komade. V idealnem svetu bo četrta plata in potem 5., 6., 7. in 8. bojo pač ljubezenski komadi o prijateljih, ampak ta tretja pa to še ne bo. Ta tretja bo pa v bistvu ugotovitev, da zaenkrat smo še turbulentni, da zaenkrat smo še malo patetični, absolutno že bolj odrasli, pa bolj samoreflektirani kot na čustvenem vrtiljaku, absolutno tudi bolj premišljeni, bolj preudarni, manj kričeči, ampak še vedno pa pač 25, ne. Kot neki 25-letniki pa preveč odgovorni ne smemo biti, se meni zdi. Bomo pa sedaj odgovorni do naših poslušalcev in jim skladbo tudi privoščili, zato Boris, ti ali Irena? Irena. Čau, mi smo Kokosi. Poslušate
Radioaktivno. Prava ljubezen ostane privlačno zbledi. Mi je rekla mami, duševna kemija je redka, nadjebe strasti. In zato za svojo cimro Ireno se slavno zaobljubila, da če bo pre 40 sama, se might as well poročiva in svoja siva leta preživiva v dobrih forah in dobrih debatah vsak dan. Sliši se dosti bolj carsko, kot bi car. A če ne najde nobenega in če jaz isto ne, moja stilirena v dobrem in zle. Yeah. Come on, come on, come on, come on. Hodila preživljat noči k pravemu descu in jaz tudi. Zna bi tokrat na poti tam, ko se bova prvič srečala tam. Ja. Mogoče pa se zgodi 1 na milijon, da dejansko najdem nekoga, ki lahko poleg mojega telesa zadovolji še moja duša in ob tem ne zgubi volje do življenja nad mojimi izpadi. Daddy issues in panika napadi. In če preživi vse moje razvode, potem pač pogodba odpade. A če ne najde nobenega in če jaz isto ne, moja stilirena v dobrem in zle. Če ne najdem nobenega ona pa ja. Moja stilirena sam prijatelj. Ja. Živa, jaz sem Gao Đurin in poslušate Radioaktivno. Our love is like skating on a barely frozen lake. Blades that cut in circles in a game of give and take. The ice might be cracking, we could hear its breaking cries. Winds of life may burn our eyes, but it's a blessing in disguise, 'cause everything is different with us. Perseverance, hanging on, 'cause everything is different.
with us. Our love is like skating in an arena full of pucks, stumbling over them like our feelings are in flux. But if we hold each other really, really tight, we both know we might just make it through the night. 'Cause everything is different with us. Oh, with us, with us, with us, with us, with us, with us. With us, with us, with us. Gauđurin vam pošilja ohladitveno skladbo Our Love is Like Skating za vroče poletne dni, ki je hkrati prvi uvodni singl z nove plošče Dark Country. Ta bo išla te dni. Čez nekaj trenutkov. Poleti Bela golobica dueta Escobar. Glasbeni gost. Escobar, Nika, zdrava. Živja, pozdravljeni. Novo ime domače glasbene scene. Ja, tako. Lahko povem mogoče to, da sva dvojica zaenkrat. Začelo se vse, ko je začel mož eksperimentirati z željo po nekem novem soundu, nekaj, kar bi njemu ustrezalo. To je našel in potem je rabo zraven še en vokal. Tako da je potem valjda vprašal mene, bila sem takoj za stvar in potem sva razmišljala, kako ćva komad narediti. Najprej sva razmišljala celo, da bi zapeljala to z nekim angleškim besedilom, pa sva na koncu ugotovila, da nama to trenutno še najbolj ne sede in da se je lažje in bolje izražati v svojem jeziku. No. Tako da je potem mož napisal to, če besedilo, skratka v bistvu vse je pripravil sam. Malo sva skupaj sva še dodelala te detajle in tako je v bistvu nastal prvi komad. In še ime Escobar in ne Escobar. Ja, Escobar. Je pa tudi v bistvu zanimiva zgodba. Smo se en večer še s prijateljico čisto pogovarjali o teh prvih letih življenja in nam je Miha priznal, da se je prvo leto življenja pisal z mamičnim priimkom, se pravi Kobal. Prijateljica je pa želela, da mama nek ta svoj projekt in je potem v bistvu ona dala predlog, to bi bilo pa ful dobro, če bi se v bistvu imenovala kakor Escobar. In smo zagrabila, dobro se nam je slišalo in tukaj je. In kam vajo pelje glasbeno, v kakšne žanre? Trenutno je v bistvu moško raziskoval te svoje zvoke, sounde in vse to. Se je nekako odločil, da mu ta synth pop zadeva mu ful ustreza. Na podlagi tega so pol tudi naredila spot, mogoče tem malo kasneje. Je pa res, da trenutno, zaradi, ker sva novo pečena starša, sva se odločila, da zadevo peljevam še malo studijsko in pač v dvojici, ker je vseeno lažje handla te stvari, zdaj pač ustvarjava komava čas, seveda. Mogoče pa vseeno v prihodnosti odpreva možnost in vrata za širše sodelovanje in za igranje tudi v živo. Bela golobica pa je prva skladba, ki sta jo poslala med poslušalce. Tako, prva skladba. V bistvu je to bil možev prvi demo in mu je bilo zelo všeč in si je želel zraven še besedilo. Je pa tako, da itak piševa glasbo načeloma iz sebe in svojih zgodb. Tako da v tistem delu oziroma tistem času življenja, ko je ta skladba nastajala, sem bila jaz v neki taki situaciji, ko sem želela potem tudi dati na plano te stvari, te besede in je mož zelo dobro to ubesedil, uglasbil in tako je nastala najina Bela golobica. In kam želita poleteti? Trenutno na radijske valove,
Ja, drugače pa če mogoče samo kakšno besedo o tej skladbi. V bistvu želiva, da vsak izmed nas poleti na to mesto, da sebe postavi na prvo mesto in da zna v življenju se postaviti zase in reči stop včasih v momentu, ko moramo nehati ljudem pomagati, takrat tudi, ko oni tega ne želijo več sprejeti in s tem pa sebe postaviti na prvo mesto, da se ne izgubimo v težavah in problemih drugih. Že prej si omenila, da ima skladba tudi video podobo. Tako, ja. Želela sem potem tudi posneti video spot normalno. Za prven se spodobi tudi neka video oblika oziroma video zapis. Je pa res, da se pravi, tako kot glasbo ustvarjava sama, so tudi ta video spot posnela sama. Mož je tak zelo kreativen človek in se te stvari rad loti sam. Je pa tako, da sva želela biti midva v spotu, ampak nisva želela pokazati, kako izgleda in kdo zares se sva. Imela sva samo to začetno željo, da bi bile pravi neke silhuete. Mogla sva prilagoditi, se pravi, tudi snemanje temu, da imava majhnega dojenčka doma, se pravi tudi časovno, da nama ni vzelo preveč časa. Nisva pa imela še tiste čisto končne podobe, kako naj bi to izgledalo, tako da je potem mož to sproti malo prebaval, ampak želela pa sva in to mu je tudi uspelo, se pravi, da slika povzame nekako tudi kar glasba govori. Poslušalci si lahko video podobo gledajo na YouTubeu, skladbo bova sedaj poslala tudi v naša ušesa, zato Nika, spusti Belo golobico. Puščam Belo golobico in naj novi singel med vaše poslušalce in se najlepše zahvaljujem za to priložnost. Znova poslušajte na YouTube kanalu oddaje Radio Aktivno ter podcastu. Smo avtomobili, poslušate oddajo Radio Aktivno. V letu zmaja so ti rekli, da je čas
porabi lepoto, ki jo že imaš. Lepota je, kamor si želiš, da bi odšla tudi ti. Lepo je vse, kar živiš, ko se boriš. Čas je, da se prebudiš. Ti ne veš, prišel je dan. Ti ne veš, svet je svoboda. Ti ne veš, kaj vse imaš. Naj na nas sije svetloba. Poglej svoje jutro, spet je krasen dan. Zasmej se svetlobi, rada te ima. Nihče ne ve, kam zaplavamo, ko vetrovi oblake podijo tja, kjer so doma. Čas je, da se prebudiš. Ti ne veš, prišel je dan. Ti ne veš, svet je svoboda. Ti ne veš, kaj vse imaš. Naj na nas sije svetloba. Ti ne veš, prišel je dan. Naj na nas sije svetloba. Avtomobili, ki so na slovenski glasbeni sceni že več kot 40 letja, so se na letošnjih melodijah More in sonca predstavili skladbo Ti ne veš. Ob tem so prejeli nagrado MMS Legenda. V nadaljevanju ne prislušajte Olge, Ljuba in Draga ter Čaka. Glasbeni gost. Olga, Ljubo in Drago, Katarina in Robi, zdrava. Zdravo. Olga, Ljubo in Drago, 3 imena, kje sta potem še Katarina in Robe? Skrite sta noter v Olgi in pa tudi Ljubom in Dragom. Am bi znala to ti odgovori? Ne, težko, pač to ime malo sva zbirala, oziroma se odločala med predlogi, pa sta potem rekla Olga in sva ugotovila, da je tega že veliko po svetu, ne, ko sva googlala in potem pa dodala še Ljubo in Drago. Ampak to niso imena, ne, Ljubo in Drago, dekle recimo. Ja. V vlogi pridevnika Ljubo in Drago, tako da v bistvu Olga, Ljubo in Drago. Niso torej to osebna imena? Ne, samo Olga je. Ste skupina, projekt, duet, trio, koliko vas je? Duet, drugače pa Danči pomaga pa pri zvoku in miksanju in masteringu in tako. In če še pogledamo, kam žanrsko potujeta? Žanrsko se ne obremenjujeva preveč, to, kar sproti pač ustvarjava, to potem je, pa je veliko raznolične glasbe, to ne posnite še. Predstavila sta že skladbo S tabo zares, sedaj pa je tukaj že druga z naslovom Čak. Kdo je to? V bistvu tukaj gre tudi malo za igro besed. Ja. V bistvu, ker so besedila v slovenščini in tudi ime je slovensko, sem pa rekla, no pa dajmo, ker v besedilu, če ste poslušali ali pa ko boste slišali pesem, je neka beseda čakam, pa tako naprej, se boste slišali v komadu in potem je pa tudi neki vzkliki so s tem imenom, ki to ni.
Tako malo zakomplicirano vse skupaj, ampak za nalaško je takšno imeno, ki ni slovensko. Se mislim, da je to tisti mali hudobec iz filma. Mogoče. Čaki, tako. Ampak da sta ga mogoče malo preoblikovala, mogoče malo bolj prijaznega. Ja, tako je. Morda je malo bolj prijazno, besedilo je prijazno, ampak ni drugo ti povedati, besedilo pisal, ampak vedno nekako si želimo, da poslušalci interpretirajo to po svoje. Ja, mislim, pisati za glasbo je in lahko in težko obenem. Zdaj, če ne veš, jaz sem te stvari recimo pisal pred komadi, ki so nastajali. Tako da, mislim, bi se lahko tudi za kaj drugega predstavljali. Samo, tako, ko se pač pesem razvije, je pa čisto tretja smer, ki je pa tudi najbolj zanimivo pri samem ustvarjanju. Nikoli ni čistko, kot si se želel tako, ne. Pri načrtovanju. Skladba je tu, kako razmišljate naprej? Malo še nekaj stvari pripravljenih, ker da zdajmo tam tako, da bo zdaj še tretjega pripravila, da bo studijsko posnet in tako da bo dala še 2-3 komade na vse te slušne platforme, da vidimo, kam postati moli pa tako, ne. Bo pa sedaj pes taco pomelil v naš radijski eter, kaj ti skladbo bomo tudi zavrteli. Zato Katarina in Robi, pošljite nam Čaka. Olga, ljubo in drago, Čak.
Moje ime je Oto Pestner in vi, samo vi poslušate Radioaktivno. Ko bi znal tebi dati vse, kar skrivam pred teboj, reči, da se včasih še borim s seboj in bojim se sebe, časa in srca, tu in tam izgubljam trdna tla. Ko bi znal, bi povedal, da živim samo na pol, da želim si znova najti pot domov, da trpim in vedno znova hrepenim, če ljubezni svoje ne živim. Ko bi znal tebi za nazaj, bi sebe dal, ti v čarobni svet naslikal na in dan in dejal, s teboj več nisem sam. Ko bi znal, soncu bi narisal tvoj obraz, vso svetlobo bi prelil na in čas. Ko bi znal, bi dvema sebe dal. Ko bi znal, bi objel te in poljubil tvojo dlan, svojim srcem bi pobožal tvoj pogled in ti rekel, da s teboj več nisem sam, da ljubezen je, kar čutim še in spet. Ko bi znal tebi za nazaj, bi sebe dal, ti v čarobni svet naslikal na in dan in dejal, s teboj več nisem sam. Ko bi soncu bi narisal tvoj obraz, vso svetlobo bi prelil na in čas. Ko bi znal, bi dvema sebe Oto Pestner je na 44. festivalu Melodije morja in sonca nastopil z balado Ko bi znal in zasedel drugo mesto. Ne preslišite še? Tali v preteklosti je ustvarjala pod svojim imenom Natalija Krulec, ki prihaja med poslušalce skladbo Zakaj. Pesem govori o ženski osvoboditvi iz čustvenega prijema moškega, ki je ne spoštuje in ji ne vrača iskrene ljubezni. Prepozno je bilo, prepozno je zdaj, ljubezen strta izgubljena je. Zakaj verjela, da svet bo lepši? Zakaj sledila sem tvojim potem? Bi pustil za sabo vse laži, če bi vedel, da zdaj
da bi funkcioniral. Rad bi čist navaden ples, da pobarvam si vino. In rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadno sonce. In rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadne vzorce kot navaden tiran. Rad bi čist navaden štikec, da bi ga citiral. Rad bi čist navaden, da bi te šokiral. Rad bi čist navadno igrivo stanje, da bi spet imel sanje, da bi spet imel sanje, da bi spet imel sanje. Rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadno sonce. In rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadne vzorce. In rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadno sonce. In rad bi čist navaden dan, rad bi čist navadne vzorce kot navaden tiran. Čist navaden dan, čist navaden dan, čist navaden dan, čist navaden dan. Roko Hačevčič, sicer pevec skupine Lumberjack, je letos nastopal na melodijah Morja in sonca s skladbo Tiran. Gre za kritično, a čustveno nabito skladbo, ki odraža občutek izgubljenosti sodobnega posameznika v svetu tehnologije, hitenja in pretirane individualizacije. Več informacij na YouTube, Facebook in Instagram kanalih oddaje Radioaktivno ter podcastu. Še pogled v prihodnji teden, ko se glasijo raj. Welcome to my cinema. I've been waiting for so long. Boštjan, ki sem slišano povezal celoto, vam za konec vrtim še skupino Bogunov. Predstavljajo novo skladbo o jednoj ljubavi, ki je prvi singl z novega albuma Voda ni slice. Pesem je čustvena oda pretekli zvezi, pripovedovana skozi prizmo spominov, nežnosti in tihe nostalgije. podsjetim što se nekad davno smo govorili o ljubavi. Jer
jednoj koja neće nestati, o ljubavi koju mi smo imali. Pamtiš li ljubavi, pjesmu što je pisak poslije noći, bijesna mora kad smo ljubav vodili. Ljepote je bilo tako izbliza upoznati, to mi na lice osmijeh izmami. Lijepo je, više te nema, more sve što želim pamtiti, to mi na lice osmijeh izmami. Ljubavi, ma nema razloga da ne bi sretan bio, ja sam tvoga tijela u cvatu se nauživao. I svega sjećam se, pa kao staro vino pijem kap po kap, da mene razbije. Ljepote je bilo tako izbliza upoznati, to mi na lice osmijeh izmami. Lijepo je, više te nema, more sve što želim pamtiti, to mi na lice osmijeh izmami. Ljubavi